to, da ste 70 let poročeni z isto žensko, pravite, da je to vaš? Najboljši odziv. Ja. Napisal sem tudi knjigo, kako smo šla ženska. A ta izum ste tudi patentirali? Ne, to sem pa imel znaska. In povejte mi, tema tega današnjega druženja je play, igracija. A se radi igrate? S kom? Da, povejte. S kom se igram? Kot otrok. A, kot otrok se bi pa to pa povem. Jaz se spomnim, ko me je mama dojila do 3. leta. Pol je prišla sestra na prsu, sem sestra udaril in tistega časa nisem bil več na prsi. In mam sem pa obljubil, da pridem umret na Bled. Potem sem šel na pokopališče, pa sem gledal malo Markta Dalizo, pa sem rekel, jaz bom prišel, da bom tukole 82 let tam, pridem na Bled, zdaj pa 13 let čakam, da bom umret. Boh me nima rad. Ampak drugače imate pa zelo dober občutek, ne, z market analizo, kot pravite, se pravi za to raziskavo trga. Ja, raziskava je zmeram. Da najbolj važno je življenje, če se je izumitila, ne, da prvo pogledate, kaj je trg. Ja. Recimo, jaz sem zdaj dobil trg, ki je 20 milijonov ljudi. 20 milijonov ljudi v Evropi rab en produkt. Ja. In potem se začel misli, ko ga naredil. 20 milijonov ljudi se ne more upogniti, da čevlje obuje in se zuje. Ja? In potem sem nekaj tako naredil in zdaj bomo že to, ta produkt je gotov. Ja. Vi vsak produkt speljate vse do patenta. Ja, in to najbolj važen je markt. Jaz sem se to naučil pred ogromnim filmom družinsko podjetje Melita, ki je naredila en mehen tak žakljec iz papirja. Stara mama sem jo upoznal in z tistega papirja je ratala družinsko podjetje Melita 3 milijarde prometa. Ja, družinsko podjetje. In tam so imeli tudi en inštitut v to potovarni, da so iskali tržne niše. Kje bom? Vse, od tle, so što, vse, toliko je na svet veliko, da se lahko dobi en trg. In danci pa so pa Kitajska, Azija pa vse to, taka konkurenca, da morate narediti en produkt, ja, ki ga lahko patentno ali modelno zaščitite, ja, in morate pa pogledati breh. Danes je za vas čist lahko, danes pobožate telefon, pa vse v eni sekundi naredete. Prek smo mi delali to mesece, preden smo vedeli, koga je. Ja, če imate vi enkrat, ste rekli, ja, temi se pa da nekaj narediti, potem pa morate študirati. Če lahko sam, morate 100% verovati v sebe, da bom to naredil. In nasmete nobenega druga samo ime, to sem jaz tudi mojo ženo imel, da se ni vtikalo v to, kar jaz delam, ne, se tudi včasih ljudje imajo enega dobrega razumitelja, pa lepa teta reče, to je za nič, pa lepo vertika, ne, in to nagre. In če imate vi to, če kaj sam nadete, naredite sam. In morate izdržati do konca potem. Če pa ne morate sam, pa morate imeti en tim. En tim, perfektn tim, kakor ti namoze. Drugače ni nič, morate poiskati tudi ta prava vikso, pripravljen noč in dan dela. Jaz sem imel to 6 razvojnih birojev, no, da sem naredil cel objekt sam. Ja, in bil sem hiter, hitrost je ogromno vredna in sem bil mobil. Jaz, če sem bil v Garmiši, jaz sem bil v 5 državah, sem bil 5-6 hiš, sem imel vse, to sem vse zapravil, da sem fajn živ. Povejte se, kako je treba živeti? Ja, en izumitelj je to najbolj važen, da ima za sabo nekaj za sabo, da namislam bom jutri v fruštek kupil pa tako. Izumitelj mora biti, zmeram, prosto glavo mora imeti samo za izum. In jaz sem delal za markerje, za babkoga, za vse tele. Vsi so imeli
Vsi so imeli, recimo, razvojne oddelke na lepih mestih. Recimo, Markar je imel na v Cirzu, razvojni biro. In en tak izum, prav zdaj malo tukaj pred sabo, ne? Držimo ga v rokih. Okvirček za diapozitiv. Ja. Piše se leto 1965. Ja. In vi si izmislite tole. Ja, to sem pa takrat že imel in gre in en poklical, en gospod je rekel, mi nucamo en okvirček, prek so bili, a ne take z glažovno, ja. Tam je prišla vlaga noter in zdi se dobro videl, papir je tudi vzel vlago, se je tudi kričal. In jaz sem dobil zmerom nalogo. Eno nalogo, kako, kaj hoče imeti. So hoteli imeti okvirček, ne prevzame vlage. V ta okvirček se mora dati filme avtomatično, 180 na minuto, to je vse bilo napisan. In cel razvoj od konfekcioniranih mašin do konca, do prodaje je moglo to biti. Jaz sem bil 3 mesece, samo pred BASF, ko smo iskali ta prav material. Ogromno denarja je potrebnega. Ja, 2 milijona je koštal ta razvoj, 2 milijona mark takrat. In jaz sem šel to in tisti moj financer je tudi verjel. Drugače pa gre neč, drugače se koj vstal. Sej to, nekje ste pa dobivali vse te financerje? Financer. Tega sem dobil, ko sem bil v Filahu, sem imel dva podjetja in sem dobil za Edherja, sem naredil eno ambalažo za dekstro in dreko, vete, ko se spomnil, 45 leta nazaj. In potem sem bil v časopisek, telefonira mi en iz Ganeša, pridite, jaz se rabam za noreč en produkt in mislim, da ste vi takrat. Sem šutil, ok, je vzim, začnimo. Ja, začnimo. In to sem fertik naredil, vse. Ampak če pomislite, ker je bil fertik, oni so milijarde delali. Oni so tako, da ga vključi Akva 3M, Ferranija, vse. Koliko je bilo to delovnih mest? Zdaj vam bo to povedal. Za 3 mesece sem dobil licence 5% 41 evra. Jaz nisem spal, moja žena je rekla, kva može, to še zacupate ni, ne. In jaz sem pa čuh temu podjetniku, gospod Mut je moj bilo ime, sem rekel, gospod Mut, jaz bom mojih 5% prodal. Je rekel, koliko hočeš? Sem tako rekel malo, 250.000 mark. In ostal sem rekel, žalo sem ga. Pridem nazaj, čekam, 250.000 mark. Sem rekel, 500 dal, ja. In rekel, prijel, mal bi glišo, ja. In tako jaz sem predal. In on je multimilijoner postal. Jahte je bil, Španje je bil, tako jaz se... Ja, ni zapravljal. Jaz bi vse zapravljal. Se to, kaj je bila prva stvar, ki ste jo kupili? Ja. Kaj je bila prva? S tem Marjan, kaj je bila prva stvar, ki ste jo kupili? Ja, to ni bilo dosti. Jaz sem zelo zapravljal. Ja. Potem se pa naredil, je bil razpis za zapiralni sistem od Babkoga v Nemčiji. Firma s 50.000 ljudi. In jaz sem riskiral, sem rekel, jaz moram tle hitro narediti, da nam do drug prišli, a ne, jaz sem celo noč v mojemu razvojnem podjetju, sem vzel vse mašine, da sem vse perfektno naredil. In smo delali celo noč, smo delali, tako da sem drug dan telefoniral za randevu, babo, sem rekel, jaz imam eno dobro reč, da bo te videl, da je res dobro, sem že en princip naredil, da bo se sastopil, ker tam je Forstad smo Midglit. Kako je to? Ja, ta glava, no. Aha, ta glava. Ime se hočem vedeti. Ne bom dobil, no. In cel Forstad je bil tam na mizi, ko sem prišel. Jaz pridem na mizo,
sem to dal na mizo, ja, sem vse rekel, jaz ne bom razlagal, ne rizve kazal, jaz vam bom pokazal princip, ki ga boste takoj zastopili. Ja. In tako vi v bistvu prodate patent? Da, ampak jaz sem šok prezentacijo. Oni so samo takole naredil in so vse te bevegu vrnote. So bili, potem so šli ven, ven v sobo, pridijo nazaj, gospod Florjančič, mi to vzamemo. Priti ven v tednu. Jaz ne ven v tednu, jaz čakam na kontrakt, zato se v kaj še premislil. Pa. Kdo prej? In sem res dobil tam 1,5 milijona mark. Ček ste dobili, kako? Ček, ja. In potem šli s tem čekom, milijon pa pol mark, kaj, na banko? Na banko in moj prijatelj je bil v Garmešovi banko vodil in rekel, Peter, rekel, loto je 500,000, ti pa misliš, da boš 1,5 milijona dobil. Rekel, počakaj raj do torka. V tork pridem, kaj? A veste koga? Zlato kartico mi da. Rekel, imaš 1,5 milijona. Jaz sem dobil izumiteljski orgazmus. A veste koga? Ponoril sem, no. In ko sem šel, jaz si sem čekam, sem par krav skoraj povozil, ko sem bil toliko visel. A ne? In res 1,5 milijona, takrat sem lahko v Garmišu kupil 15 apartmanov po 100 kvadratnih metrov. V Firencah, ne? Ampak jaz sem se peral modeno. V hotel, zdaj točno vem, sem hotel Ferrari kupiti. Se je to, ne? To, ja. to se nekaj spomnim. Rdečega. Pole sem pa, rdeč Ferrari. Pole sem pa gledal, je bila pa en Ferrari z rdečem lesmi. No, in potem, nič ni bil, jaz sem šel sam dol do Firence in sem dali mu, v Firencah sem videl, je bila moja hčerka, je bila tam tudi zaposlena. In potem sem za hčerko kupil na apartman, en penthouse sem kupil za 500,000, sem riskiral, 500 je bilo že v kraju. Ga imate še zdaj? Ne, moja hčerka je tam živela, pa jaz sem tudi imel gor 300 kvadratnih metrov, sem z rešpetinem gledal takole po balkonah, v sobe sem videl. A to je bila market analiza? Market analiza. Pa dona sem rekel, te, a sem jaz butl seksualen. Ja, Marija, tako fajn sem živel 4 leta. Pa pejmo malo ta čas. Tam 50-ta, kaj so to, 50-ta, 60-ta, ja. Ne? Leta 1957 ste vi si izmislili airbag. Ja, airbag, to ni bil prav, ta prvi airbag sem bral v časopisih, to je, kako dobite eno idejo. V časopisih v Holandsk imajo tiste kanale, ja, in tam so včasih avto padli. In so prav naredili šolo, da so ven splezala, ne, z avtomobilom, ki se je potopil. Jaz sem pa rekel, bom na strehu naredil en tak, da napihne in to sem že imel. Potem sem pa rekel, kaj pa ne, še za avto noter, zadaj in odbijače sem jaz naredil. Mm-hmm. Japonci zdaj delajo odbijače, airbag, 3 airbage, da se bodo različno napihen, da bo še avto zasukal, tako da se navadovil. Ker takrat ni bilo tehnologije, ne, ki bi lahko izvedla. Ne, nekaj pa sem. Jaz sem kupil eno flašo s 300 atmosferem, pa sem poskusil, vse se je stajal, spočil, nisem da resno. Sem rekel, fertik airbag. Ja. Šele čez 40 let je potem prišlo. Tudi naredil sem rajsverschluss, sem rekel, jaz bom pametni z plastike in ostavljen. Za drgo? Ja. Ja. Hiter, vse smo fajn naredili, vse krasno smo takole jih zapirali, pa zapirali, pa zapirali. Potem smo pa zašili ven pulover, ven osrajco, no pa smo jo prali, prima, vse je šlo. Potem pa prišel z likalnika, noč več nisi pa stajal. Pa je bilo konc rajs, pa smo se smejali.
da smo butlne, da moramo nekaj drugega delati. Tole izkustvo je vse oživljeno. Vas nič tako ne prizadane, niste žalostni, če vam ne porata neka stvar? A kje pa, zako pa? Ja, sem za to fantov, ja. Ne, ne, kol, ne. In potem sem druge reči delal tudi in potem pa ne samo to. Potem sem pa rekel, sem videl ženske, so pumpe imele take, so se parfumirile. Pa danes sem rekel, eno mehno flaško, ja, pa en praktičen mehen, da ga v taško da. In tole je ta vaporizater, ki je 60 let star. Steklenička in razpršilec je vaš izum. In tle noter je 18 delov. Tukaj noter. Razvoj je tak, da je samo še 3 dele. Ampak tole pa ostane vse. In vse je bilo važno, da je fajno v rokah držite, da je fajn dela, funkcionira. In to sem naredil za Elizabeth Arden. In te sem tudi takole povesti pravil. V New Yorku sem prišel hne, no, me je dala $1000 na dan 50-ga leta, 50-ga leta žepnine. Ampak jaz sem šel v Waldorf Astorijo, nisem vedel, v šestek sem bil že brez denarja. O, madona, potem sem to pravil in Elizabeth Arden. Me je zmeraj rekla, moj sin, moj sin, moj sin. Sem rekel, madam, dajte me posvojiti. Je rekla, tebe posvojiti, to pa ne. Je rekla, da bi jaz oblaka dole gledala, da ti tukole ne napravljaš moj dnar. Ni variante. Ampak je pa fajn, jaz sem zelo velik ženskam delom, ne zato, ker so bile ženske, ženske so bolj sposobne. Ko sem jaz prišel, bil v Monte Carlo, sta Coco Chanel pa Marlene Dietrich prišle v hlačah. Ves svet se je razgajal, ženske v hlačah, ženske v hlačah. Vse bete skoraj hlače, če ostanete. In bote videli ženske, bote nas spravili v kraj, mi bomo vaši folk starje res samo. Ja, res so bolj sposobne. Res. Smo, ne? Se, ne, res. No, res. S Tiborjem sva bila dan Hidrije. Kakšne? Več žensk dela na razvoju, kot na vengu. In vse so bile v hlačah. In res, moram reči, pa tudi bolje z njim delati, ja. S kom ste se takrat, z Marlene Dietrich ste se družili? Ja. Če vas človek obišče v vaši pisarni, tam zraven je Jules Briner, pa egipčanski kralj Faruk. Ja, ja. A veste kaj, jaz sem imel srečo, da sem imel financerje, ta pravi v Monte Carlo sem dobil financerje. To je bil kralj Faruk, Ilha Mihusi in paša. Ta njim otrok je hotel kupiti mojo hčerko, sem rekel, mojo hčerko bom, ne bom predajal. Sem rekel, kaj naredimo kšeft. On je bil, smo naredila no, društvo, Florjančič, Ilha Mihusi in paša. Ta naj levž biro v Monte Carlo, Pale de la Scala, jaz sem pa stanoval v ta naj levž palač Monte Carlo, to je Sun Pale, cesta se pa imenovala Rizohvede. In to je bila hiša, pogledate vka, od Line Cavalieri, najlepše pevke na svetu tistega časa. Ja. Še danes, ali kako? Ja. In njeno hčerko je pa imela to palačo in smo bili tako fajn, mi je za ston dala stanovanje. In v tem stanovanju je tudi moj hišni prijatelj Otto von Habsburg, ki je bil moj hiši hišni prijatelj. In kralj Faruk, ki sem jaz mu sem čakal na moj rojsten dan, me je kralj Faruk prašal, Peter, je rekel, kaj hočeš za rojsten dan? In jaz sem za hec rekel, Aston Martin. Pa ni bil za hec, ne? Ne. Na rojsten dan pred hišo v celofan papir pa fašica. To je bil pa aparat za ženske, tam ste samo vrata odprl, pa brez pedi direkt v poslo. Ja, oprostite, da takole govorim, ne spada v tehnične reči, ampak ja.
Ampak ja, kralj Faruk vam je pa stolo stekleničko, ne? Ja. Tole je ta zgodba. A vesak, je tole, so imeli utašk. Recimo, se je pa zlil utašk. Zato, ko vse te dihtunge niso držale, pa to, to smo vse mogli sami pogruntati. Takrat ni bil cajt za to. In naprimer so prišli 10 krokodil tašk, smo jih mogli plačati. Faruk se je smejal, te so nare imeli, Madone. Uduhal z tega. In potem je kralj Faruk naročil enkrat 1000... Ja, potem pa kralj Faruk se mu je tako dopadil, In takrat je sama je Agamal plesala tudi v Monte Carlo dete. Ta največ gala na svet je bilo, tam zmeram vsak leta enkrat. In potem je vsem ženske dal zlate vaporizaterje, vsem ženskem dal. In tam je napovedal sami majestet Roa Faruk, vam je ženskem podaril to. Potem pa še krat izumitelj, Je pa Peter Florjančič in sem takole naredil, sem bi bil kako nekaj povabljen po celmu kodazi. Od Saint-Tropeja do Saint-Rema vse sem poznal, vse. V te najlepših hišah, koktel partijah, moj prijatelj je bil tudi Gianni Agnelli, proprietar Fiata. Ta je kupil od kralja Leopolda. Vilo Leopolda v Villefranche-sur-Mer. Ja. In tista vile Leopolda so imeli no, koktel party vsak teden sem tam prišel, sem poznal enormno ljudi. Recimo sem poznal tam Heinza, tisti ketchup dela. Sva se spoznava. Sem rekel, hudič, tam ima flaše. Sem rekel, jaz štofelce delam. A vse, da sem toliko štofelcev naredil, da sem rekel, da nisem normalen, no. Ampak sem dobil tako to primer, kako dobiš zvezo. In tam sem dobil zvezo. In ta vila je bila prodana, zdaj si zamerite, vila Leopolda. Villefranche, pritisnete, pošlatete vaš, tale, preberete, je bila prodana enemu Rusu 1 milijardo 200 milijonov. Madonna. Ampak, ko bo človek z vsem tem denarjem? Kva? Kaj? Se ni bila moja. Ja. sem jaz, v, jaz sem sedmih hiš imel po Evropi, po tanerjevih levših mestah, takih lepih. Ne smem nazaj misliti, da drugače bom se jo kar začel, pa ven mogu. A moram naprej govoriti. Ja. No. In res tam sem dobil vse ljudi, potem sem dobil druge fabrikante, z Errol Flynnom sem bil prijatelj, Sinatra, vse, Colette, to pisateljico, vse, Colette. S Colette sem pa odkril Audrey Hepburn, se je kopala v biču hotelu, In Colette prav pojt po cico lepuncu, ona je bila v baletni šul. V baletni šul je bila pa... Veronika Mlakar je bila v Monte Carlo prima balerina, v Monte Carlo operi. A vse, kjer ga je imela za prijatelja? Petra Florjančiča. Mario Lanza, taj bi bol. ja. No, zdaj, kje sem ustal? Vam bom kar dala naprej vprašanje, ker v knjigi vaši skok v smetano, ne? Ja. Tukaj imamo knjigico, mislim, ne knjigico, ampak te zadnjih 6 let še ni noter. to je iz leta 2007. Ja, 2007, zdaj smo 3 napisali. In tudi v angleščini je, ne? Ja, ja. Nova. Zdaj bomo, mi dva smali v Klagenfurtu. So dobila prevajalce. In včeraj ste bili v Milanu, jutri greste v Celovc. Ja, ne, ne? V Klagenfurtu. Tako. Skratka, pač danes tukaj, jutri tam še vedno potujete ogromno. Potujem. Tibor je moj najbolji menedžer. A vam kar drži urnik? Urnik, drugače pozabil. Ja. In v knjigi pravite tudi en tale, kako se reče, chapter je, imam prirojen smisel za posel. Čeprav imamo vsi ljudje ta smisel, je pri nekaterih bolj, pri drugih manj izražen. Kaj je to smisel za posel?
Ja, to je pa tudi prirojen malo, a ne? Da se tudi moraš za fuzbal imeti talent. Jaz sem pa talent prirojen imel, že ko sem bil mlad, sem znal delati. Ko sem bil mlad, sem jaz že izume delal za ribelovice, za to sem, za angora zajce sem naredil tunel, da so se počesali. Ja, sem zdaj, ko je kupil zajco letalsko, odprl sem imel angora. Ja, sem tudi za angora, z tistega angora sem pa naredil kraljici, sem naredil en šal. In tako sem bil kraljevi dvorski dobavljač. Dal v hotele, prodajna ideja, imel denarja, noro, 18 let star. Svojo cigansko musko sem imel, sem tako pa je že užil začetka in to sem se navadil, če se navajen, pa ne morete tako naprej živeti. In z glasbo že od mejhanga v bistvu živite, ne? Ja. Kaj, 5 let ste bili stari, ste harmoniko vlekli na Bledu? Ja, sem kraljico sem zaigral, zmeram, ki je prišla na Bled, smo zašrankali, jaz sem zaigral. Bot moja, bom lešenko dal. In me je kušenva, ne, pa to. Sem rekel, to pa nekaj pomeni za cel življenje, a ne. In potem sem pa, jaz sem bil pa Tarzan je bil takrat in jaz sem, zato sem toliko zdrav. Po brinah sem z eno na drugo brino šel, plezal, hiše gor in vse hodirja sem imel gor. In Tarzan je bil, moj bok je bil, Johnny Weissmuller. A vse, da sem ga spoznal. V Monte Carlo je prišel. Zdaj s Trvilnima so tam plavo, a neko pa čuftava tam. In res, no, jaz sem bil tako vesel, da sem samo Čite nisem poznal. Čita je bila 80 let stara. Ja, in edina žvavkma na Hollywoodu betono njeno taco. No, in tako sem živel naprej in zaradi tega sem imel tudi pri hiši. Ker na drevesu, na hrastu sem imel hišo in princ Pavle je za svojega sina Aleksandra šel gledati na Bled eno hišo, da pa on tam živ. In so prišli tam, jaz sem bil gor, fotar je rekel, ja ne, da boš tih v toj hiši. Ja. In veste, ko dol so se zgovarjali, se bo hiša všeč vzel, jaz sem pa štrk dol pa za upuku krta se zazril. Ta mami pa rekel, tata, ovde ili nigde. In sem postal prijatelj, sem bil brnek zmeram na brdu, še Elizabeto sem vozil, Elizabeto, to, ki se je uženiva z Oxenberg, včerka pa je glava, Denver klan, te sem vozil. In tam sem tudi postal kralj. Jaz sem bil Peter in tam sem krat nekaj, no, pilal za mene, ja, ja. In on je po Petre, un so pa prišli veličanstvo. So rekli, kva vam nadremo za vas. Sem bil sam enkrat kralj, ne. In potem sem tudi jih zunaj poznal. Jaz sem bil, med vas pa bila s Pitiboru, Rezanču, v Rogaški Slatini, tam je, tam so naredili muzeum od Karadžorčevičev, ja. Zdaj imajo ogromno sorodstva, a ne. Takole, ko vas človek posluša, a je vas kdaj bilo strah v življenju? To je bil tista prav. Ko sem jaz naredil, recimo, jaz sem bil v Nemški vojsk. Sem bil v Lavnsdorfu, sem naredil ne še izpit, ne 10% za letala, tovorna letala jadralna, ja. In tam jaz, ne vem, kakšen soldat bi bil, sem jim ušel. In sem naredil tak pobeg, da to je neve, se je vbrala, kako je bilo, ja. No, in sem prišel čez Solvreta Gleča, sem prišel v Švico. In v Švici sem dobil ta pravega človeka, to je bil en žid, tudi. Za statve, za invalide. Je to ta stvar, ne? Jaz nisem videl, jaz sem šele naredil. In tam se je pa videli bilo to, da so invalidi lahko tkali. In jaz sem dobil tega žida, nič ni mu, se je zlagal, je rekel, jaz imam vilo
govorili o Cirih prišel, a nek sem prišel v Cirih in spal nek tam on tak mehen sobce in rekel se, kaj sem rekel, kaj pa je vila, je rekel, to jo zdaj štrihajo, pa fajno se vrede, ampak on me ta, te statve, jaz sem rekel, daj mi raje 1000 švicarskih frankov, pa je dober. On me te statve, nismo imela nič dovoljena za delo. On je tako, ta žitje mi je tako naredil, da sva brez dovoljena dobila za te statve 300.000 švicarskih frankov. In čakajte, da bote videl, kakšne judovsko. Perfektni so oni, da najbolj kšeft smadi, od njih se nekaj noči. So prinesli dnar po 100 v takih zavitek in rekel, odtrgaj. Sem rekel, odtrgaj, rekel, odtrgaj, sem odtrgal. Zloži. Potem pa on vzel tale paket, pa je v lov trgu. In rekel, gledaj, Peter, uživam, kad novci padajo. In potem sem mogel pobrati, rekel, zdaj pa deliva, in pa takole deliva, pa še takole deliva, jednoga za tebe, dva za mene, jednoga za mene, dva za mene. 100.000, a imaš dost, sem rekel, dost. Potem pa jaz skoril od začetka v Borolak, od direktorja sem avto kupil, sem se pelil v St. Moricu, Palace Hotel, sem poznal familijo Badrut, ta najbolj familija Palace Hotel dela 1 milijon evrov na dan, Palace Hotel. Aga Kana sem tam spoznal, en teden sem fajn živo, prišla policija, odhod mandnar. Spet je zum mogel narediti. Sem rekel, gospod komandant, pojte v sobo. Za koga? Hočem direktno oči v oči, ja, vredo. Koga ste mi hotel povedati? Odkot imam dar? Sem rekel, moja zaročenka ima bogatega fanta. Ja. No, zato pravim vse izum, koliko je enega ogolfate. Poglejte, koliko izumitelje imate tle. Ja, to je vse težko, ampak jaz sem fajn živel in sem hotel fajn živeti in sem res dober živel in vse sem dober plasiral. In kaj je smisel življenja po vaše? Ha? Smisel življenja, kaj po vaše? Ja, en prigovor imam. To se ga morate zavedati. Če vam reče eden, jaz te ljubim, kva vi odgovorite? Kar dihat neham. Dihat? Ja, neham. Jaz pa rečem, jaz tudi mene. Kako potem ga druga ljubu, če sam sebe nalupite. Ja. In res, no, življenje je lep. Pa. Življenje, če bo vsi zapravljali, ne bi ljubene krize. Le pa ti skradejo, skrijejo denar, ker vijo, da ne znajo na pošten način zaslužiti. Ja. In jaz nisem bil v noben partajah, kako se socialdemokrat. Stranka. Ja. Jaz sem bil seksualdemokrat. In te sem še užitek imel. Ja. No. In te se pa kregajo, cel taj kregane, bomo. In noben reče, kako? Ampak tudi to ni vredno reči. Mora reči, tako bomo naredili. In to bomo naredili. In takole bomo zaposlili ljudi. In ta mladi ljudje, vse bodo te napake plačali. In sposobni so pa tako. Jaz imam biro v Kompasu. Koliko jih pride, tako sposobni, da se zvekate vka. In noben jih ne zna narediti nekaj en društvu, ja, da se jim pove, da vka, tudi veste, kakšno sposobnost ima in se mu razloži, tudi sam lahko naredi, sam se lahko preživeli, pa dva ali pa tri, majhne podjetja, čist majhne podjetja, do 10, vse. Je, Slovenija ima toliko mogočnost, da ne ve, les pa vse, ja. Kaj je po vašem tist, kar lahko Slovenijo iz krize povleče? Kaj je treba narediti? Ne morete, jaz ne vem.
Ne pa nimam. Sam zgovarjanje, skozi se zgovarjanje, morajo hitro narediti. Japonci pravijo, sekunda zamujena se ne vrne nobena. Sekunda. Ja. In te se pa zgovarjajo z mesece. Mi smo zmeram, moja dobra lasnost je bilo, da smo hitro naredili. Tudi se, ti borjam te, mi hitro naredimo. Hitro ali pa nič? Ja, hitro. Skozi delate in delate in delate. Ja. Kdaj boste šli pa v penzijo? Zdaj sem videl, sem bil v Firencah. Zraven je Asizi. In Francus od Asizija se s tičem zgovarjal. Smo naredili, daj mi. Za ptiče? A ne, vi morate narediti en produkt, da ga lahko, da ne vzame preveč plača, če ga peljete, izvažate in to. In tole je en takle produkt, a ne, tudi nas smete, tole, ete, tičnica. To je bil zdaj šok prezentacijon, ne? Ja, šok prezentacijon. Ampak to, te košta 24 evrov, na Kitajskem $1.20. Imamo pa še različico, ne? Potem sem rekel, že eno kartico, razglednico, to je nova razglednica. Zdaj bomo vse Ljubljano imeli, tle je Bled gor pa to, a ne? To je čist sprobiran, lahko po celemu svet pošljete 80 centimov in to je pa tudi. Ejte. Šok pritizacijo. Prilepte na okn, takole, in imate ta najbolj televizijo. A vas tako, ko je to interesantno, da jaz za pomiriti gledam na okn. Sem dal en sosede enega, moj otrok se neč več ne ve, kaj rekla, ga pripeljem, se ve, kaj pa htičen še. Pogleda, pa je čist mir. Zdaj pa prav ga pa vzamem, stiče se pa veka spet. Ja, ja ne, in to se pol tako na okem prilepi, ja, ne? Prilepi in to bo kot razglednica, ne? Tako. In a izumitelj kdaj neha misliti? Ne. Nikoli. Se močeno fejz žensko, kaj prekine. Ja. Se pravi, kakšen mora biti izumitelj osebne koga? Lastnosti? A veste koga? Skos mislim. Ne morem zaspati. Samo zaspim lahko. Jaz sem hotel zmeram biti klavirspiler. Uh-huh. Ja. In foter je hotel, da sem violinist, nisem mogel to poslišati. Ne? Ampak če mi en klavir zaigra, če poslušam long longa, zaspim, znorim. Muzika me zanimlja se, a vsem nekaj je moj napopratelj. Tudi to, pa ni čudem, da imate muziko v družini. Ja, sem napisal, no, 6 pesem. Sej to, in povejte mi, kdaj vas bomo srečali na odru Eurovizije. Alenka Godec je pela pa, no. Oto Pesner, ja. 6 pesem, od vseh tam, ki sem živel, Monte Carlo, adje. Taka pesem, kot ne vem koga. Žilber Beko je hotel po francosk zapet pa narediti in sva bila v korespondenci in on je bil preh umrl, kot je jaz, no. Vse to ni težko, ne umreti, ko vi. Povejte, a se boste kdaj prijavili tudi na evrovizijsko popevko? Se bom, ja. Ampak ne, jaz imam 2 pesem. Jaz bom za mamo napisal. Mamo imam krasno pesem napisano, že melodijo pa vse. Ja, nisem hotel, jaz hočem tudi eno pesem napisati, ki se imenuje Zadnji tango z Matildo. Tudi ona mora imeti svoj zadnji tango, ne? In dejmo še takole reči, zdaj, tukaj sedimo neki mladi, drzni ljudje. Ja. Kaj nam bi položili na dušo? Kakšno popotnico na svet imate za nas? Oni imajo vso mogočnost. Imajo znanje, so izobraženi, vse se lahko naredi. Ja. Jaz bom zdaj za šivili nekaj naredil. Toliko reči za narediti,
zatiče zdaj ne, fitness, plavajoči fitness imamo, 5 let smo delali na temu velikrčino, to bi mogel preveč dolg cajta, bi mogel spati te pa še en teden. Ja. Koliko vsega. Pa ja. Pa še rečva to, vi rečete, denar, kaj človek naj naredi v življenju z njim? Denar ni nič vreden. Zapravite vse, kar imate, da ne bote ta najbolj bogat na pokopališču. In tako se vaš otroc da bodo skregali. Ja. Preprost življenjski recept, ne? Zdaj bova pa še mlade in drzne povabila k kakšnemu vprašanju. Dva vprašanja vzamemo, potem pa gospod Florjančič itak ostane tukaj z nami, še za druženje za kakšno uro, tako da se boste imeli pač vsi možnost pogovarjati, to tako zraven blis ne zofi ja. Sedeti. Vprašanja, prosim, draga družba. Izvolite. Ker jaz sem skoristil, da me kdo ne spriti. Najprej hvala gospod Florjančič za to super rock and roll jutro. Moje vprašanje pa je, če mi prodate tisto ptičjo hišico, da se imamo večer. Ste slišali? Ne, vprašanje. Ne. Gospodi se vam zahvaljuje za to prelepo rock and roll jutro ja. In zanima ga, če mu prodate ptičjo hišico. No, vam jo bom poslati, a ne, Tibor bo. Ali si mislil patent? Ja. A so en kos? Naročilo en kos. Moram povedati tudi, da sem bil jaz v Ljubljani, sem hodil na Polane v gimnazijo, ja. Imam 5 stricov, imam pa 2 tete imam v Ljubljani. In zdaj se zadnjič eno srečo glih, smo se tako razmnožili, ja, da nas je okoli 40. Ne. In na gimnaziji sem bil tako slab, da sem samo malo maturo dal. Ja, in fater je mogel podpisati, da moram v kraj. Ja. Z nebico se vas hotel, ja. Ne? Ja. Še kakšno vprašanje? Zdaj moram, drugače moram imeti cvunk, drugače sem ustal. Ja, očakava, če se bo še kdo opogumil. Ja. Ne bo. Odlično. Gospod Florjančič, moje ime je Gaja in me zanima, v bistvu, katera ženska izumiteljica vas je najbolj inspirirala, če ste kdaj sploh srečali? Gaja vas sprašuje, če vas je kdaj kakšna ženska izumiteljica fascinirala? Ste srečali kdaj kakšno? Ja, tudi so. To jih je bilo veliko. V parfum industriji je bilo veliko, ko Chanele dela izume. Ogromno je, ampak zdaj bi mogel začeti med moj aparat, bi mogel se vrteti, pa bi povedal, ja. Velik žensk je naredil, ja. In moje patente pa to je vse vodila, uredila ena ženska in njen foter je bil Hillebrand, on je izumil bremze za železnice, Hillebrand bremze, ki so še danes, ja. In to velik. Ja, zdaj bi mogel misliti. Bi mogla i te obinetke za te mesec, pa bi vam povedal. Da misli zberete. Ja. Ne, raj bi šel za 9 mesecev. Da bi z otrokom nazaj prišel. Charlie Chaplin je bil skoraj moj sosed. Smo bili velika to vkup, smo pil. On je z 82 letem dobil Geraldine, hčerko, z 82. Jaz 86. Ne, jaz 95. Jaz samo lahko še seme predajam. Pa vas bom kar vprašala, a uporabljate Viagro? A veste kaj? Viagre nočem, zato ko imam enkrat na dan dost. Ja, a veste, ko moj prijatelj, ki je glih tukaj se srečava, on je cel življenje rad se futro.
v jezero. In čist, da umen. No, se srečava, kako, Janes? Kdo pa si ti? Ja, me sploh ne pozna, ne. Potem sem ga pa vprašal, Janes, koga pa seks? Je rekel, koga pa je to? Tako, to so dve razlike, če vasa glava dobro je, vse funkcionira. Pa če, kdo, če kjera ne verjame, ne... El pa mi Severino perpelte. Pa pejmo na zajtrk, preden res zajadramo v petelini zajtrk. Skratka, gospod Veter Florjančič. Ja. Bog vam dej zdravja. Najlepša hvala. Hvala lepa. Ker ste bili tukaj z nami. Moja pika polonca. Hvala lepa za to čudovito druženje.